Drage gledalke, spoštovani gledalci, en lep pozdrav k vam. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica vdaje Ženska s konceptom. Tokrat gostim zelo posebno gostjo, molekularno biologinjo dr. Jernejo Tomšič. Jerneja je študirala v Italiji smer molekularne biologije. Tu je začela proučevati bakterije in mehanizem beljakovinske sinteze. Pri vsem tem je bilo eno od orodij, ki ga je uporabljala PCR tehnologija, za katero od lanskega leta vsi približno vemo, kaj to je. Po končanem doktoratu sta z možem pristala na postdoctoral fellows v ZDA na Ohio State University na oddelku za mikrobiologijo, kjer je raziskovala mehanizem, ki dovoli ali ne, da se mRNA za določene proteine prepiše iz DNK. Leto 2008 je ravno malo pred krizo seveda zmanjšala denar za raziskave in tako pristala kot postdoctoral fellows na onkološkem inštitutu na isti univerzu, ponovno v laboratoriju za genetiko tokrat. Tam je seveda preučevala gene in genske spremembe, ki povzročijo raka na debelem črevesju in pa raka na ščitnici. Tam se je naučila malo več tudi o genetiki in pa tudi o sekvenciranju človeškega genoma. Poleti leta 2016 sta se z možem preselila v Južno Kalifornijo, kjer je sprejela mesto znanstvenice v laboratoriju na onkološkem inštitutu v okolici Los Angelesa, med tem, ko je zavrnila mesto docentke kot Research Assistant Professor. Danes, še vedno pod okriljem iste profesorice, ki vodi laboratorij, se ukvarja z genetiko in genskimi spremembami raka na dojki. Jerneja se zelo, zelo zaveda, da je treba na človeško zdravje gledati celostno, zato je tudi zavrnila mesto docentke. In je res vse v imenu zdravja? To je tudi tema, s katero se bova z Jernejo pogovarjali o trenutno zelo aktualni in vroči temi. PCR testiranju in cepivih mRNA. Si želite izvedeti še drugo plat znanstvene plati? O tem vam bo povedala moja gostja, dr. Jerneja Tomšič iz prve roke. Oddaja, ki jo res morate videti. Zato se nama pridružite v petek ob 17. uri v oddaji Ženska s konceptom na Ljubljana TV. Dragi gledalci, drage gledalke, danes imamo res zelo, zelo posebno gostjo. Pridružila se nam je preko video povezave in sicer družili se bomo z doktorico molekularne biologije, to je Jerneja Tomšič. Draga Jerneja, lepo pozdravljena. Pozdravljena Šana, hvala za povabilo. Druživa se takole online, kajti ti si trenutno v Združenih državah Amerike, v Kaliforniji in jutro je pri tebi, pri nas je že dobro popovdne, tako da bova predstavili danes malce več o tem, kaj ti počneš in pa seveda malce več razložili na vprašanja, s katerimi se mogoče ljudje v globalnem nivoju zdaj zelo, zelo soočamo in pa sprašujemo. In sicer predno začneva s tistimi resnimi temami, dejva malce pogledati, kdo si, kaj počneš, kako si se pravzaprav znašla in pridobila vse te svoje nazive. V bistvu so te do vsega tega, kar počneš danes, pripeljale živali in velika, velika ljubezen do živali, ko so se pogovarjali, rekla, da si upisala v zadnjem letniku srednje šole oziroma si začela hoditi na krožek biologije in potem skozi poznanstvo svojega tedanjega oziroma zdajšnjega moža, s katerim si skupaj že v poklon 31. leto, sta potem skupaj odšla v Italijo, kjer sta začela študijom biologije. Kaj se je potem dogajalo tam? Ja, res je. Na vse so me napeljale živali. Tako je to, ker sem bila 4 leta stara, prvi muck in tako naprej. No in šla sem v Italijo, zato ker mož je Italijan in seveda njemu bi bilo težko iti študirati v Slovenijo in jaz sem že vedela malo italijansko in ok, da ostaneva skupaj, sva šla pač študirati, ja. In potem 5 let je bil študij biologije
in sva naredila na molekularni biologiji to diplomsko nalogo. In po tej diplomski nalogi je v bistvu v istem laboratoriju, kjer sva delala prej, so nama ponudili, da lahko greva naprej še na doktorat. Ok, to je bilo tako, meni v bistvu, jaz nisem tista, ki bi zmeri želela imeti neke ene nazive pa doktorat, ampak se je tako, namesto da bi službo iskala, so rekli, pejte na doktorat. Brihtna sem bila, mislim, nisem ta najbolj neumna, ne, in naredila svoj doktorat, tako da v bistvu je pa zelo hecno, ko sem jaz ta prvič naredila to zelo zdaj znano tehnologijo, ko sem začela s to delati, s PCR tehnologijo, ker zdaj že vsak ve, skoraj vsak ve, kaj je to. Ne? To sem jaz takrat naredila ta prvič junija leta 1995. Jaz takrat nisem imela pojma, da se bomo leta 2021 pregovarjali, razgovarjali, kaj to je in zakaj se gre. No in potem so končala tam doktorat, in še nekaj let po doktoratu delala na univerzi v Italiji, to je v srednji Italiji. Potem je bilo pa tako, da so, da je denarja začelo zmanjkovati. V bistvu sva imela dvoletni to podpisano, recimo, kako se to reče, kako se temu reče, no, pač dvoletno pogodbo, ja, oprostite, to preveč jezikov govorimo, doma govorimo italijansko, pa še angleško in tako naprej. Pogodbo dveletno, potem je šla na eno leto in potem kar naenkrat 6 mesecev. Oba, da bi imela 6-mesečno pogodbo, to ni da ni. In potem je prišlo tako, da je moj mož, profesor je vprašal, ki je šel v Ameriko, je rekel, malo pogledajte na okrog, če je kje kdo, ki hoče koga v ameriških laboratorijih. In seveda pride profesor nazaj, ni verjel, da bova sploh šla, ni verjel, da je moj mož to resno mislil, ampak sva se po 6 mesecih ali pa 7 sva se znajdla v Ohaju. Še nikoli prej nisva bila v Ameriki, nisva vedela sploh, kako to zgleda, ampak je bilo treba, smo kar skočili. In to jaz, mož in kuža. To je to, brez kužata ne bi šlo. In to so pristala na univerzi v Ohaju, to je Ohio State University. To je v bistvu, zdaj pa ne vem, je to prva ali druga največja univerza v Ameriki, ker ena je UCLA, University of California v LA, ena je pa ta Ohio State University. Tako da v bistvu ena največjih univerz v Ameriki. In tam sem delala na mikrobiologiji in tam sem se ukvarjala v bistvu z RNA-jem, z RNK-jem. Tako da v bistvu vem, s tem sem se ukvarjala tudi že prej, na mikrobiologiji v Italiji, tako da vem ta molekula, kako se z njo dela, da ni najbolj stabilna in tako naprej. Pač imam iz svojega dela informacijo o te molekuli. Ne? No in potem, pa leta 2008 je tudi tam v laboratoriju na tem, na mikrobiologiji, je tudi tam je zmanjkal denarja v bistvu, ker to smo delali bolj, to se reče basic research, to je bolj, tako ni bilo povezano direktno z farmacijo. In če pomislimo, ta denar je začel primankovati, ker samo denar je pa samo bil v raziskavah, ki so direktno povezane s farmacijo. Je pa, če pomislimo nazaj, zakaj to? Vemo, v bistvu, denar pelje raziskave tja, kamer jih hočejo peljati v bistvu. No in potem so pristala na onkološkem inštitutu in tam sem začela se ukvarjati pa tudi z genetiko, ker oni so me rabili kot molekularnega biologa, ki je prišla tam s svojimi orodji, s svojim znanjem molekularne biologije. So me pa med tem v 8 letih tam pa naučili v bistvu, kako se razmišlja v genetiki in kako se, in smo delali na v bistvu predispozicija za razno razne, v bistvu to je bil rak na črevesju in pa tudi rak na ščitnici, potem na kateri v našem laboratoriju so pa delali na, tudi na raku krvnih celic. Tako da to sem takrat se naučila. Ne? To je bilo... In kaj, Jerneja, počneš zdaj? Ja, zdaj pa tako, v bistvu, jaz sem
se zelo lepo živela v Ohaju, tudi v, poleg službe sem imela zelo veliko prostovoljnih, sem delala prostovoljno razno razne stvari z živalmi in tudi z ljudmi v bistvu. In ko je prišel mož, to je bilo maja leta 2016, je prišel do mene in je rekel, gremo v Kalifornijo, ker se moja šefica seli v Kalifornijo. Jaz najprej me je panika zagrabila, ker v bistvu nisem vedela, v kaj gremo in sem vedela, kaj zapuščam, recimo. Ne? Tako zmeri, kateri je nekaj novega, je zmeri panika. To je ta prva, saj pri meni to je zmeri panika, ampak mislim, nisem edina. Ne? No, potem pa v redu, dober, pomer se, gremo, ok. In se preseliva v Kalifornijo in v bistvu, jaz sem prišla sem še brez službe v bistvu in potem me je mož navezal na eno na tem onkološkem inštitutu in ona pa pozna veliko ljudi, ona že tukaj dela, je pa bioinformatik, pa dela že na tem inštitutu 15 do 20 let in pozna zelo veliko ljudi. In mi je svetovala, daj naveži se na eno profesorco, katera je prišla šele leta 2015, to je bilo 2016. leta, in ve, da ni imela še vseh strokovnjakov okrog sebe in je rekla, naveži se na njo in poglej, mogoče ti pa ona da službo. In jaz ji pišem moj rezime in tako naprej in po enem mesecu dobim nazaj odgovor in je rekla, pridi na pogovor in potem mi je povedala, da v bistvu, ko sem jaz samo vstopila sem noter, po treh besedah je ona že vedela, da me bo vzela. Tako da, ne vem, jaz sem samo rekla, dober dan, pa mogoče še kaj zraven, ampak ona mi je potem, nekaj dni potem, ko smo se srečali, mi je rekla, jaz sem tako vedela, da te bom vzela. Tako da, meni je bila tudi zelo všeč, važno je bilo to, na čem dela. Ona dela, v bistvu, ona je zdravnica, ni onkolog, ampak dela na rakovih obolenjih, zgodnje ozaveščanje, ampak ne pa na preventivi. Jaz pa že zadnjih recimo sedem let, že od leta 15, jaz sem začela malo bolj razmišljati o raku in rakovih obolenjih. In sem začela študirati in vidim, aha, ni samo kurativa. Preventiva bi bila to, na čemer bi se mogli delati, ampak seveda, samo da to rečeš nekje na onkološkem inštitutu, te malo čudem pogledajo in seveda to nikamer ne pele. Ampak ona v bistvu je na tem že malo delala, samo ne tako globoko, kot sem jaz to hotla. Ampak jaz sem rekla, ok, mogoče bo pa ona malo spremenila mnenje, če jaz vsak teden nekaj rečem. In sva, mečkaj sva prišle naprej v štirih letih, ampak seveda njene raziskave so še zmeraj bolj tako. Smo bolj na kurativi, ker od tam se v bistvu dobi denar. Ne? Denarja se ne dobi, če se raziskuje preventiva. Ok. Jerneja, hvala za ta vpogled, da te bomo, oziroma da so te gledalci in gledalke malce bolj spoznali, kdo si, s čim se ukvarjaš in kaj bova v bistvu v nadaljevanju povedali, tako da vzameva zdajle majčken predaha, da damo reklamni blok in se potem vrneva nazaj k najnemu pogovoru. Tako je, že smo nazaj in sicer danes se pogovarjam z molekularno biologinjo doktorico Jernejo Tomšič. Na zvezi sva iz daljne Kalifornije. Najprej smo, Jerneja, malce več izvedeli o tebi, da te je ljubezen do živali pripeljala tako daleč, tako fizično kot tudi v smislu tvojega znanja in pa seveda tvojih raziskovanj. Omenila si, da si seveda tudi sama prišla v enem trenutku do točke, ko si ugotovila, da je treba ne glede na vse tudi na znanost, ne gledati samo iz znanstvenega vidika, ampak mogoče gledati tudi malce bolj srcem oziroma raztegant to tudi na druge poglede oziroma pogledati stvari širše. Sploh, ko si se srečala z vsemi raziskavami rakavih bolnikov. In sicer še vedno, ne, tvoja tista začetna izkušnja so bili PCR testi in glede na to, da je zdaj tista vroča aktualna tema,
ne samo v Sloveniji, ampak tudi globalno. Prosim, če nam poveš, kaj so pravzaprav PCR testi, čemu so namenjeni in kaj je v bistvu dognal že njihov avtor. Tako da, če nam lahko malce iz tvojega zornega kota oziroma pač iz tvoje profesije razložiš iz prve roke, kaj so te testi. Ja, PCR testi so v bistvu, to je zelo pomembna tehnologija za molekularnega biologa, ker v bistvu s temi PCR testi, bolj tako, PCR tehnologija, s katero se amplificira koščke DNK materijala ali pa RNK materijala. In potem s to amplifikacijo mi lahko s temi sekvencami delamo razno razne eksperimente, ne? Ampak sedaj ta PCR test uporabljajo za diagnozo virusa. Kar po bistvu, to je že Kerry Mullis, tak je v bistvu ta test, to tehnologijo, on to tehnologijo, ko jo je iznajdel v 80-ih letih, to je že on rekel, da se to v bistvu, da ne dobiš ven diagnoze, a je virus ali ni. Dobiš samo ven, ti samo amplificiraš zelo kratko sekvenco, to je v bistvu 100 do 200 nukleotidov, temu, kar rečejo cel genski zapis virusa, za katerega pravijo, da je pa dolg 30 tisoč. In ti v bistvu amplificiraš samo teh 100-200 nukleotidov. V bistvu za te se pa ne ve, a so oni v sklopu cele sekvence, ali pa so oni res samo v sklopu, mislim, da je ta cela sekvenca se razgradila enkrat in oni samo plavajo pač v človeškem telesu kot sekvenca. Ne? In to v bistvu ti ne veš, kaj gledaš. Zdaj pa prav stroka, recimo uradna stroka, ta, ki je na televiziji ali pa kakorkoli, ne, ki jo imamo, ki jo slišimo povsod, pa pravijo, aha, to, če je amplificirano, virus je, ok, si kužen in sploh, tudi če nima simptomov, si kužen, pazi se, ker lahko okužiš druge. Ampak to ni bilo nikoli dokazano. Ne? Torej, kaj potem pomeni, zdaj veliko krat slišimo tudi, da so asimptomatski testi. Se pravi, da eni so pozitivni, drugi so asimptomatski. Kaj pravzaprav? Sliši se sicer tako, ne? Nekaj to pomeni, ampak kaj to v praksi pomeni? V praksi kaj to pomeni? Če nekdo misli čist s kmečko pametjo, ker če jaz grem se zdrava testirati, jaz sem zdaj le zdrava, ne, jaz se ne počutim slabo nič, se grem testirati, jaz do zdaj le sem rekla, sem zdrava, se grem testirati, pride ven pozitivno in kar naenkrat iz zdravega človeka postanem pač asimptomatska. Ni to, ti si še vedno zdrav. V bistvu to asimptomatsko terminologijo, to so se čist zmislili. No? Jaz temu tako rečem. To je vse zmišljeno, da potem v bistvu ljudi ustrašijo, ker aha, si asimptomatski, ampak virus imaš in lahko me okužiš. To je to. Tako da jaz bi temu rekla, veliko ljudi, nisem edina, ki to reče, da je v bistvu to samo zato, da se straši ljudi, ker seveda vsadzga je pa strah, da bi zbolel. Ne? In najražje je reči, ta asimptomatska vas bo pa okužila in seveda ljudje bežijo. Tako da. Kaj pomeni, recimo, zelo pogosto zdaj tudi slišimo v javnosti, se pravi, kaj pomenijo cikli PCR testa, in zakaj Slovenija ostaja pri 40-ih, recimo dočim Avstrija, recimo kle v Evropi, pa na 25 do 30. Se pravi, to so zelo pogoste te zadeve, ki jih poslušamo, ampak kaj v biti to v praksi zdaj pomeni? Ja, v praksi pomeni, so to cikli, vsak cikl podvoji, to so cikli, to so, ko se temperatura spreminja v reakciji, ne, v tej mašini, v tej PCR mašini. In vsak cikl podvoji število molekul. Če se začne z eno, gre na dve, štiri in tako naprej. Se vemo, kaj to pomeni. Ne. In v bistvu v vsakem ciklu, ko ti te primerje, mi dve ne bova zdaj šle čist v potankost, kako ta PCR deluje, ampak ko se te primerji na določeni temperaturi
prilepijo na, na ta DNK, ki ga morajo amplificirati, ko se te primeri prilepijo, možnost je, da se prilepijo na, na napačno mesto. In če več se naredi ciklo, večje so možnosti napak. Tako da v bistvu, ko ti nekaj narediš 40-krat, ko te cikle narediš 40-krat, je zelo možno, da ti dobiš nekaj ven, kar sploh nisi hotel, kar ni bilo tvoj, kar ni bil tvoj to, ne, kar nisi hotel ti od začetka. To pa jaz vem zato, ker ko delamo PCR reakcije, še posebej, ko sem imela študente, ki so PCR naredili ta prvič v svojem življenju, ta prvič včasih lahko sicer uspe, takoj, ker se veste, beginner's luck, kakor se temu reče v angleščini, ne vem, po slovensko, ampak v glavnem, včasih začetniki imajo srečo, ne, ja, začetniki imajo srečo, ampak največkrat je pa zmeri bilo treba pomagati študentom reševati probleme. V čem je problem? Mogoče je temperatura napačna, mogoče je to, mogoče je un. Kaj pa, če je tvoja, kaj pa, če ti malo umazano delaš, pa ti je nekaj padel noter v reakcijo? V glavnem, veliko je lahko problemov, zakaj se po 40 ciklih nekaj pokaže kot pozitivno. Če pa spustiš na manj, je pa ta verjetnost manjša v bistvu. Pa še to seveda, pozitivno je samo to, da je nekaj se amplificiralo tokrat, ne? Da je nekaj prišlo, da se amplificiralo do takega nivoja, da se to vidi v tej mašini, ne? V tej PCR mašini. Pa spet to ne pomeni, da je to virus, ne? To je lahko nekaj, to je pač amplifikacija te sekvence. Tako da v bistvu v Sloveniji, ne vem zakaj vztrajajo pri 40 ciklih, ker je WHO, ta Svetovna zdravstvena organizacija, je rekla že januarja, da cikle treba spustiti, ampak ne vem, zakaj v Sloveniji še ustrajajo na 40, ker sigurno je možnost tistih pozitivnih, ki so pač, kjer je aspecifično nekaj pomnoženo, je možnost večja. Tako da imamo verjetno več pozitivnih zato, ker se dela pač na 40 ciklov. Jerneja, kaj pa s tem, ko, je, ko se testirajo zdravi ljudje, pa potem večkrat, pa zdaj so tedenska testiranja, da ljudje sploh lahko hodijo v službe. Koliko je to zdaj recimo čist iz tega telesnega, se pravi zdravniki pravijo, da s tem ni nič narobe, ampak to so vseeno palčke, ki se potiskajo v nosno votlino. Določeni znanstveniki, strokovnjaki opozarjajo, da to ni v redu, določeni spet pravijo, da je. Kakšno je tvoje mnenje in pa tvoj pogled kot strokovnjakinje na ta del? Jaz ne morem reči, da je kaj narobe s palčkam ali ne, ampak spet, samo kmečka pamet mi pravi, zakaj bi se zdrava oseba šla testirati. Mislim, jaz razumem, da se ljudje hodijo testirati, ker drugače ne morejo v službo. In če zgubiš službo, seveda je problem. Maš kredit, moraš plačati to uno drugo. Seveda ne moramo zgubiti službe kar tako, ampak da te prisilijo, da ti kot zdrav človek, da se greš testirati, to je v bistvu popolna neumnost. Ker če bi, recimo 2 leti nazaj, če bi se šla jaz testirati, recimo za, če bi ostaje test za, recimo za pljučnico, pa da sem jaz čist zdrava, se grem testirati in mi pravijo, oh, vi imate pa, kao ta, ste pozitivna na pljučnico, ne? In bi jaz mojo profesorco poklicala in bi rekla, jaz pa zdaj le moram biti v karanteni, ker sem pač pozitivna na pljučnico. In kaj bi mi verjetno rekla? Jer ne, ja nehi ga srd, pejt sem, kam imam modelo v službi. To bi bilo 2 leti nazaj. Zdaj pa kar naenkrat, si pa potovala, si pa mogoče lahko pozitivna, moraš biti v karanteni, bo doma 2 tedna. Tako da čist po kmečki pameti v bistvu bi morali ljudje videti, da nekaj ne štima. Saj nekaj ne štima. Zdaj pa, jaz sem ne bom rekla to ali un, ampak mal je treba razmisliti, kako in kaj. Ne, čist tako. Pač Slovenci imamo še kmečko pamet, v Ameriki je šla nekam, ne vem kam sicer. Jerneja, hvala, ponovno dava malce predaha in pa seveda možnost za razmislek, tako da se vidimo po oglasih.
In že smo nazaj, danes se pogovarjam preko Skype povezave z mojo gostjo, doktorico mikrobiologije Jernejo Tomšič. In seveda, Jerneja, zdaj bova ugriznili še v ta zadnji del in seveda ugriznili v cepiva. Se pravi, zdaj se množično govori cepiti ja, cepiti ne. Imamo potem tukaj zdaj dve skupini ljudi, ki nekako so za, ljudi, ki so proti. Kdo ima prav, ne bova razpravljali. Mene samo zanima tvoj pogled kot strokovnjakinje, ali to je cepivo oziroma kaj pomeni mRNA terapija, genska terapija oziroma več o tem, če mi lahko zaupaš. Ja, to v bistvu, kar zdaj nam prodajajo kot cepivo, to v bistvu ni cepivo, ker cepiva so, če pogledamo definicijo cepiva, cepiva so v bistvu delčki virusa, ki se vbrizgajo v človeško telo in to naj bi povzročilo imunski sistem, da se zbudi in da pač reagira na to snov, ki pride noter. Ne, to je v bistvu delček virusa. Sedaj pa so to naredili, sicer imenujejo to cepivo, zato ker če ne bi imenovali to cepivo, ne bi dobili v bistvu tega potrdila, da se to gre sploh lahko zdaj le v promet. Ne? Sploh ne bi tega dobili. Ampak mRNA, ki ga dajo, ki je pač v tem kao cepivu, je pa zapis, iz katerega se naredi ta spike beljakovina v našem telesu. Zdaj pa v bistvu še nihče ne ve, kaj to lahko povzroči na dolgi rok. Čeprav nekateri naši spet strokovnjaki rečejo, to se vse ve, to je vse zelo jasno, če pa začneš malo raziskovati, se pa ugotovi, da nekaj podobnega je bilo testirano na živalih in nekaj let nazaj in takrat v tem eksperimentu so živali umrle. Sedaj pa v bistvu smo mi preskočili to testiranje na živalih in smo v bistvu še v času raziskav, ker konec raziskav tega cepiva Pfizer in tudi Moderne bo šele leta 2023, v bistvu, ko bo objavljeno, kako in kaj je s temi cepivi. In zdaj, v bistvu, ljudje ne izvejo resnice, kaj to je, jim ne dajo informacij in ljudje pač mislijo, ok, to je cepivo, nam bo pomagalo, da lahko gremo, da smo spet lahko prosti, da lahko gremo sem in tja, da lahko potujemo, ampak noben v bistvu ne reče, da tudi to v bistvu ne velja, ker CDC, naš Center for Disease Control, zelo lepo so rekli, ne morete, to cepivo ne prepreči, da se ti okužiš ali pa da ti nekoga okužiš. Kaj je zdaj to v bistvu? Da bi se jaz zdaj cepila, čeprav mi to ne prepreči nič, spet ni logike, v ničemer ni logike. Ampak najbolj važno je pa to, da ne vemo dolgoročnih rezultatov. Čeprav pa naši pravijo, ja, to se vse ve, vse je super. Jaz bi tukaj rekla, da za tiste, še posebej, ker ne znajo angleško, recimo, ker seveda ne moramo zdaj zahtevati od vseh Slovencev, da poznajo angleško, Iniciativa slovenskih zdravnikov, to so slovenski zdravniki.si, se mi zdi je tale spletna stran. Oni v bistvu raziskujejo in gledajo razno razne študije in pišejo v bistvu še drugo stran. Ne samo to, kar se govori na televiziji in kar govorijo naši strokovnjaki, ampak pač pogledajo, kaj je res, kaj ni res, kaj se dogaja v Ameriki in tako naprej. Tako da tam tudi so pred dnevi dali ven članek glede teh cepiv in še kaj. Tako da jaz bi svetovala, da jih spremljate. Jerneja, a je možno, da virus v eni generaciji preskoči, tako kot v bistvu zelo pogosto povejo, tudi v samem začetku, da virus preskoči iz živali na človeka? Kako je s tem?
Ja, jaz bom pa zdaj takole rekla. Jaz sem verjela v to, da virus preskoči iz živali na človeka. Jaz sem do lani januarja v bistvu čist popolnoma verjela v to. Potem, ko sem pa začela raziskovati v bistvu, pa ne bova zdaj le nadolgo šle o tem, ampak ko sem začela raziskovati, sem pa v bistvu ugotovila, da virusi iz živali na človeka ne preskakujejo. Tako da to v bistvu je sicer malo, temu bi spet nekateri rekli, teorija zarote, da sem jaz zdaj teoretik zarote, ker pač ne verjamem temu, da preskakujejo, ampak ne preskakujejo. Sigurno pa ne bi tako preskočili v eni generaciji. Tako da Kaj pa v tem, da ima virus valove, se pravi, da je prvi val, pa zdaj je potem spet. Kaj pa v tem? To so tudi recimo najbolj pogoste stvari, ki jih poslušamo, ne? Zato te recimo s temi vprašanji zdaj zasipam, ker bi rada, da ljudje slišijo še eno mnenje in si potem ustvarijo neko svojo resnico, svojo sliko. Ja, če razmislimo, kaj so mi dve govorile o PCR testih, ne? Da v bistvu več ljudi se testira, več ljudi je lahko pozitivnih. Potem pa pravijo valje, nov valje, ker pač grejo pozitivni gor. Tako da, kaj je ta val? Kaj to pomeni? A je to samo narejeno zato, ker se pač več ljudi testira in so pozitivni? Ali je val, ko se štejejo smrti, pa za katere vemo, da veliko smrti v bistvu so ljudje umirali z drugimi problemi, ampak samo, ker so bili pozitivni, so rekli, umrl je od COVID-a in seveda je to spet en val smrti. Tako da zelo treba razmisliti, kaj ta val v bistvu pomeni. Ampak s tem valom nastrašijo, ker zdaj že napovedujejo, to sem pa ravno včeraj zasledila, iz NIJZ že nekdo napoveduje, nov val bo septembra. Ampak Jerneja, oni to vejo. Ampak Jerneja, če zdaj tako gledava, ne, se pravi, zdaj je v pohodu cepljenje, ne? Ampak niso vsi te sevi, kot kaže, lahko tudi na neki ravni dejansko posledice vakcinacije? Lahko so posledice vakcinacije, lahko so res samo razlike v sekvencah, ker v bistvu vsi te sevi so v bistvu, na te seve gledajo, ko sekvencirajo te genome. In moje znanje iz sekvenciranja človeških genomov in drugih genomov je ta, da pri vsakem sekvenciranju ta tehnologija naredi kakšno napako. In potem te napake, če ti ne znaš pogledati od blizu na to napako, ti v bistvu lahko to napako daš za resnično in ni rečeš novi sev. Tako da lahko se pač te sevi lahko pridajo od cepljena, ampak v bistvu jaz bi pa bolj upozorila na to, da bojo pa mogoče novi valovi od cepljena, ker zdaj le pravijo, če umreš po cepljenju, pravijo, da za to smrt ni krivo cepivo. Prej, ko si pa umeral, tudi lahko je bila tudi avtomobilska nesreča, ampak par dni, par tednov prej si bil pozitiven na COVID test. Takrat so pa rekli, je pa umrl za COVID-om. In to je bilo enako v Ameriki in mislim tudi enako v Sloveniji, v Evropi. Tako da, v glavnem, če malo razmisliš, si vse ustvarjajo, kakor jim najbolj paše. V bistvu, kakor jim najbolj paše. In sedaj govorijo o procentih, da te to cepivo varuje 95%, da te varuje virusa. Medtem pa ne govorijo, da v bistvu imaš ti 99,9 pa še nekaj procentov možnosti, da ozdraviš, da v bistvu, da ne umreš, ne? Tudi če si imel simptome.
COVID-19. Jerneja, hvala za tale pojasnila. Kaj pa recimo v Evropi, ne, je bilo zelo odmevno dogajanje, sploh v lanskem marcu, kar se je dogajalo v naši sosednji Italiji, v Bergamu. Sicer prej se naj bi tam tudi dogajalo to prostovoljno cepljenje za vso starejšo populacijo in pa potem ta močan izbruh vala epidemije prav na tem mestu. Kako bi to komentirala ali pa mogoče, kaj bi ti povedala o tem? Ja, jaz sem slišala, da bi bila lahko povezava med tem cepljenjem, za katerega sem slišala, da so sprobavali neko cepivo mesece prej in potem se je to začelo. Lahko je pa tudi, nekateri so pa tudi govorili, da v bistvu tisti del Italije je najbolj onesnažen del Italije. V bistvu, tam je največja industrija, tam je Padska nižina, kjer so v bistvu vsi te mikrodelci zadržujejo in tudi te ne vplivajo zelo, zelo dobro v bistvu na naša pljuča, na naša dihala. Tako da jaz ne bom preveč govorila eno ali drugo, ampak zmeraj je treba na vse bolj na široko pogledati. Problem je pa tudi v tem v bistvu, bolj raziskujem, bolj ugotavljam v bistvu, da na naše zdravje vpliva več stvari, kot sem si jaz v bistvu do lani sploh mislila. Na nekaj jaz nisem nikoli pomislila v bistvu v svojem življenju. Pri vseh mojih študijah, pač toliko let delam v medicini, v raziskovanju, nikoli nisem pomislila, kako smo ljudje narejeni. Mi smo narejeni v bistvu z atomov, z elektronov. Mi smo v bistvu, na nas se zelo hitro lahko vpliva z elektromagnetnim sevanjem. To jaz do lani nisem razmišljala. Tako da vsako leto smo bolj pod tem. Ampak to se gre potem pa res že v tudi v eno drugo dimenzijo človeka, kdo v bistvu smo. Da nismo samo to fizično, to meso in kri, ampak da smo v bistvu elektromagnetska bitja in kaj lahko na nas vpliva. In tudi kako mi s svojimi mislimi, ne samo s tem, kar jemo, pijemo, lahko v bistvu s svojimi mislimi lahko mi povzročimo ali pa povzročimo razno razne bolezni ali pa jih tudi preprečimo ali pa sem tudi govorila z ljudmi ali pa jih lahko tudi pozdravimo. Jerneja, kaj pa o tem, da smo 75% iz vode, smo pravzaprav tekoči kristal, ki se ga da seveda tako kot kristale informirati? To je pa tudi nekaj, na kar sicer vem, v bistvu zadnjih 30 let vem, da smo 75% voda, ker pač to so nas učili v šoli in to v bistvu mi vemo. Ampak nihče recimo se ne ukvarja recimo tako zdaj kot znanstveno, ne? Se pravi, mi se ukvarjamo s kostmi, pa mogoče še limfa, pa kri, ampak vode pa ni, ne, nikjer. Točno. Ne razmišljam, v bistvu problem je v tem, ker naše šolstvo, tudi višje šolstvo, tudi v bistvu nas usmerjajo, kaj moramo študirati. Tako da v bistvu jaz sem že imela svoje ideje, kaj jaz hočem, ampak v bistvu potem me je, šola me je spravila na kaj ne jaz raziskujem. Ne? Ker pač, aha, možno je bilo samo raziskovati to ali pa uno, jaz iz škatle bolj na široko nisem videla, ampak sedaj pa vem, voda je zelo pomembna in tudi poznam te študije iz Japonske, sicer se še nisem v to poglobila na veliko, ampak pa tudi danes, ravno danes sem najdla eno študijo, ki je objavljena peer review v enem tem znanstveni reviji, ki ravno govori o vplivu 432 hercov
ali pa 440 hercov na človeško telo. To sem odprla ravno danes zjutraj in se vidi, da v bistvu 432 hercov zmanjša krvni tlak. Zmanjša krvni tlak. Povprečje krvne, to je bilo sicer narejeno na 33 prostovoljcih, se mi zdi, nekje v Italiji, ampak in seveda zaključijo, rabimo več ljudi in tako naprej, ampak nekaj se dogaja, nekaj je res in sedaj najbolj važno je to, meni je bilo to najbolj važno, v bistvu lahko rečem, jaz sem, ko me ni bilo strah pogledati na to, kaj je Kerry Mullis rekel, ker njega so dali za teoretika zarote, njega so meni prikazali toliko let nazaj kot teoretika zarote in če bi jaz se lani ustrašila gledati njegove vide, kaj je on govoril o svoji tehnologiji in da ta ni pač primerna za diagnozo virusov, bi jaz lahko zdaj še naprej nadaljevala in govorila, ok, uporabljamo PCR, ker to je pač to, ampak ko sem šla v nulo in to je tudi bazirano na tem, kar jaz sama vem o PCR testu, ne? Ampak potem je pa to, da mene, jaz lahko to rečem, da mene ni bilo več strah, kaj, kako in začeti raziskovati. Ampak veliko ljudi je pa zdaj, le se vemo, je pa v strahu in tudi bojijo se za službo in tako naprej. Irneja, kaj pa recimo, če zdaj greva še tist za čisto piko na i, da postiva en tak delček, da ljudje sami malce raziščejo, pobrskajo. Kaj pa govori se o novi tehnologiji 5G? Seveda, genska terapija je že med nami. Po drugi strani govoriva o tem, da se z vodo v človeškem telesu tudi nihče ne ukvarja. Po drugi strani pa sama kot raziskovalka, predvsem rakavih ljudi, seveda tudi veš, da vsak virus, vsaka bakterija, vsak odklon oziroma bolezen ima neko svojo frekvenco. To je tudi, bom rekla, bilo dokazano skozi frekvenčne terapije, s katero so se pač ukvarjali že znanstveniki v začetku tega stoletja, 19. stoletja, ampak so bili tudi na nek način označeni kot nekdo, ki širi tako imenovano krivo vero. Kakšno je tvoje mnenje oziroma kako gre zdaj tukaj z frekvencami? Ja, jaz vem, da so... zdaj pa, točno se ne spomnim kdo, ampak da so v bistvu ameriškem senatu so te direktori, CEO, direktori teh raznih telekompanij, da so v bistvu oni so priznali, da ne vejo še nič glede vpliva te nove tehnologije na človeka. Vejo, da drugi elektromagnetna polja, da vplivajo na ljudi, o tem 5G pa še nič ne vejo. Medtem, ko še nič ne vejo, pa to v bistvu zdaj potiskajo na hitro ven, da ne hitro se da ven, ker pač ljudje rabijo, da so bolj povezani, da lahko dol potegnejo bolj hitro razno razne videe in sploh, ampak medtem so pa oni priznali sami. Tako da jaz ne rečem nič, ne v bistvu, ampak samo povzemam, kaj so oni rekli, da to še ni raziskano. Tako da vem pa, da sigurno, da vpliv je. Vpliv na ljudi, vpliv na živali, vpliv na rastline. Sedaj v bistvu zgleda, da vsa ta drevesa, ki jih podirajo tudi v Sloveniji, sem videla v razno raznih mestih v Sloveniji podirajo drevesa, ker skozi drevo pa ta signal 5G ne more. In tako da rabijo v bistvu da ne smejo biti drevesa, da so vmes, da nam ne delajo motne. Ne preprečijo, da nam ne delajo. V bistvu zdaj nam drevesa delajo motne. Mislim, malo je res treba razmisliti, kdo smo, kaj sploh delamo na tem svetu, a ga bomo res uničili za to, da bolj hiter potegnemo dol tam en video, ki ga v bistvu
sploh ne rabimo. Ker meni, jaz sem pa na koncu, čeprav nisem hotela v Kalifornijo iti, sem pa sedaj najbolj vesela, da v bistvu sem v najemu hiši, ki ima dokaj velik vrt in v katerem, ko mi je najbolj tako, ko mi je najbolj kriza, v bistvu, ali pa ko sem mal pod stresom, grem in koga gledam? Gledam kolibrije, ki se preganjajo. En za drugim in ponavadi so ženskega spola, kar se vidi iz barve, in se tepejo za moj vrt. Ker jaz sem v mojem vrtu posadila rože, katere prav privabljajo kolibrije, in to je meni nekaj, kar me v bistvu drži sploh pri življenju. Ne pa televizija, pa tako naprej. Narava. Jerneja, kaj bi za tisti konec ljudi opogumile, morda tudi to, da se moramo nekako tudi prostovoljno odreči vsem nazivom, imenom, doktorskim nazivom, takšnim nazivom in morda biti pripravljeni se učiti na novo? Ja, to je zelo, zelo grozno, ampak jaz sem se pripravljala na to že nekaj let v bistvu, da naziv ni pomemben. Ker pač jaz sem se pač naučila stvari pri mojem doktoratu in tako naprej, ampak v bistvu naziv ni pomemben. Preveč ljudi je brezdomnih, preveč ljudi ima razno razne probleme, tako da nekaj ne štima. In v bistvu, če bi se jaz zdaj res sam držala mojega naziva in moje službe, kaj nič ne bomo spremenili. Tako pa jaz vem, da zdaj je ta čas, kjer se lahko končno naredi spremembo za ljudi, za človeštvo. Katero v bistvu vsi hočemo že dalj časa, ampak kar nekaj nisem videla, kako se to lahko zgodi. Zdaj pa vem, se lahko. Samo strah treba spustiti, ker jaz sem mogla strah spustiti lani in sem rekla pač zaradi svojega znanja PCR testa, jaz, če me bo kdo hotel potem povprašati, jaz bom o tem govorila, dokler ljudje ne razumejo, da jih vlečejo za nos. Tako da, kaj se bo z mano zgodilo, v bistvu ni važno, važno, da ljudje dojamejo, kako in kaj. In tako. Jerneja, iz srca se ti zahvaljujem za tvoje odprto srce, za tvoj odkrit pogled in pa seveda v opogum vsem tistim, ki se morda borijo znotraj sebe, kaj je prav, kaj ni prav. Tako da jaz bom še enkrat poudarila, ni to prav ali narobe, gre samo za to, da je pomembno, da skupaj nekaj naredimo za človeštvo, za soljudi in pa seveda, da čim prej gremo iz te godlje, v katero smo se spravili. Hvala za vse tisto, kar si z nami delila in nam mogoče marsikomu odprla ali pa odgovorila na tisto zastavljeno vprašanje, s katerim se morda že celo leto ukvarja. Hvala še enkrat za tvojo iskrenost, za resnico, ki si jo delila k nam. In pa seveda, jaz ti želim obilo uspeha in pa seveda še veliko lepih trenutkov v sončni Kaliforniji. Hvala, Šana. Hvala še enkrat za povabilo. Pozdrav Slovenijo. Upam, da kmalu lahko pridem, saj na kratek obisk. Hvala lepa, dragi gledalci, dragi gledalke. Jaz pa še enkrat hvala vam, da ste zdržali z nama do konca in pa seveda vabim vas, da si oddajo morda pogledate še v posnetku. Vidimo pa se ponovno naslednji petek.